Zdravo! Se tudi vam kdaj zgodili, da ste se učili pozno v noč, na koncu pa niste dobili rezultata, ki ste ga pričakovali? No, nekaj delate narobe. Brez skrbi. Tukaj sem, da vam povedal 5 korakov za uspešno učenje. Prvi korak, gradivo. Preden spo začnete, poskrbite, da imate dobro urejeno mizo. Potem to mizo zapolnite z vsem, kar ste obravnavali v šoli. Kar velik, ne? Zato pa med vsem tem, kar ste dali na mizo, izberite samo tisto, kar je najbolj pomembno. In to je to. Gremo k naslednjem. Drugi korak. Čas. Zelo je pomembno, da določite, od kdaj pa do kdaj se boste učili. Če se učite sproti, je tam nekje od 6 pa do polnoči čisto dovolj. Če se pa učite dan pred ocenjevanjem, pa morate imeti cajta tam nekje od 6 pa spet do 6. Jo, čak, kdaj vam bo spal? Kaj je zdaj bolj pomembno, pop? Ocenjevanje ali spanje? No. Točno tako. Tretji korak. Kava. Veliko kave. Močne kave. Ker se boste učili pozno noč, se vam bo verjetno zehal, zato je potrebno imeti dovolj kave. Četrti korak. Alkohol. Povsem možno je, da boste bili v velikem stresu, ko se boste učili. In kako ga je najlažje premagovati? Z alkoholom. Če se učite sproti, gledajte, da boste imeli vsaj eno flašo pri mizi. Če se pa učite spet dan pred ocenjevanjem, gledajte, da bo bilo na mizi vsaj 3 do 6 flaš. Pa mogoče kaka vrečka za vsak slučaj. Peti korak. Ta zadnji je pa Bog. Prosite Boga za pomoč. Fajn je, da pred učenjem še malo zmolite, kakšen oče naš mogoče, potem blagoslovite mizo z blagoslovljeno vodo in si dajte na mizo še kakšen Jezusov križ, Marijo, karkoli. In samo upate, da vas bo tisti gor uslišal. In ko boste uspešno osvojili vseh teh 5 korakov, ste zmagali. Pa da vidimo en primer. Jebem ti! Kaj ti je v šven govoru? Kot ste videli, deluje. Kukrtulk, upam, da vam je bil video všeč, upam, da sem vam kaj pomagal s tem. In se vidimo v naslednjem.